Gram some na dan prežene vse te gobe stran. Kdor slaba čustva razdaja, ta družbo zamaja. Kar lahko uživaš danes, ne odlagaj na jutri. Slaba volja je onesnaževalec okolja. Kdor se lahkotno ne smeji, ta skupne sreče vreden ni. Pozitiva je edina alternativa. Globok vdih in izdih. Skupnost, istost, stalnost, to je naša radost. Kdor je večen, ta je srečen, kdor je srečen, ta je večen.